Uroš Zupan, prebral vam bom nekaj pesmi, in sicer iz knjige, Sanjska knjiga, ki izide čez 3 tedne pri Cankarjevi založbi. Pesmi so objavljene na reviji Literatura, seveda. Oda za avstralsko ovčarko. Danes si stara 1 leto in ne veš, da si stara 1 leto. Si prava lepotica in ne veš, da si lepotica. Ležiš med posteljo in pisalno mizo in polglasno dihaš za mojim hrbtom, za hrbtom človeka, ki si je najbolj upiral, da bi te sprejeli. Dan bo vroč in kar so imela opraviti v njegovi prvi polovici, so morala opraviti zgodaj, ko vročina še ni paralizirajoč ovoj, ki zgošča zrak okrog naših skrajno počasnih in negotovih teles. A tvoje telo ni počasno in negotovo. Zamenjala si prostor in se s kožuhom podrgnila ob mojo nogo. Zdaj me gledaš iz drugega kota sobe, s svojim svetlejšim očesom. Je bo ta tvoj dotik, to drsenje dlak ob kožo, namen, oboževanje čiste bližine, ali zgolj naključje, ki ga določa pomanjkanje prostora? Tega mi ne boš nikoli izdala. Ko bom vstal in se sprehodil po stanovanju, me boš najprej pogledala in mi nato sledila, preoblečena v zaljubljeno senco, in mi izkazovala pozornost z nemo abecedo svojega dihanja in kretenj, s potrsavanjem tačk po parketu. Če bom za sabo zaprl vrata, boš najprej kraspala, se zaletavala vanja in se nato ulegla pred njih in čakala, da jih odprem in te prestopim, kot da si trdno prepričana, da se bo to zgodilo in da se bo to dogajalo v nedogled. Potem se bo najin kratkotrajni sprehod ponovil, in ko se bo vrnila na svoji mesti, jaz v knjigo, ki naj bi nekaj davno izgubljenega dvignila iz pozabe, in ti v namišljen spopad snopi svetlobe, ki vznemira tvoj smrček, bom spet slišal, kako polglasno dihaš za mano. Ko pa se bo dihanje spremenilo v tišino, bom vedel, da ležiš na hrbtu, globoko potopljena v svoje pasje sanje, ker včasih tečeš skozi gozd, plavaš v visoki travi in se dviguješ iz nje, kot bi bila kakšna morska žival in ne štirinožec. In včasih počivaš v senci, pod drevesom, obdana s svetom, ki je samo zate in mogoče tudi malo zame, popolnoma negiben, kakor bi mu ravno ti z glasnim lajanjem ukazala, naj že končno obstane in se umiri. Avtoportret brez ogledala. Še vedno ta pedantni interes za meteorologijo in en velik ništrc v kibernetiki, modernem svetu, imam pesnik ogledala in bolokna, levak za filozofijo, a najbolj pesnik kolovoza, slep za vse, kar živi samo na spletu. Še pred rojstvom doktoriral na univerzi pozabe, bral velike mojstre z neskončnim rokom uporabe, imel sodobno umetnost in njene teorije za poželešen grob, ki hrani zehanje letu in tam kakšno milino, rob, ljubil krajine, žarenje zemlje, se zatekal v slike, Bonarja, Vermeerja, Hooperja, Cézanne, ljubil glasbo, njeno breztežnost, barve, vonje in oblike, prisegal na njo, a jo tudi izdajal z nestanovitnostjo cigana. Želel videti napor jasmina, da v oktobru ohrani von, želel abstraktni slikariji zraka ugledati podobo, med zvezde izstreliti kaleidoskopsko pisani balkon in s krhkimi zapisi preživeti svojo dobo. Da se ne pozabi. Nebo v plasteh, nadstropja oblakov nad oblaki, v napol praznih krošnjah veje veter, na odpadlem listju prvi jutranji koraki, sveža poročila čakajo
na vstop v eter. Odprave dneva, podobne kakor jajce jajcu, v nekakšen nič razpuščena nočna tesnoba, krihiti po žilah, kot pes sledi v bizajcu, iz misli sklapeva ostra govorica roba. Šla bova ven, raziskati en isti kraj, ne da bi točno vedela, zakaj, brez želje po preskakovanju časa, po brisanju ur, kot bi neka tuja masa, se bova skupaj čvrsto privezala za dan in v zrak pomočila. Ti vlažni smrček, jaz toplo dlan.